ali nižji obreki so živeli, družina moje mame. Tu ali nižji obreki so prijeli zgodnje opozorilo. Moja mama je potem ni rekla nič. Tako so se razpršeni bratranci spopadali s temo. So ceste in hiše izgubile svoj korak, svoje glasove. Je moja mama spraševala? Njena pariška teta in stric sta končala pod nacistično prisilo. Njen oče je izbral Palestino. Njena mama je umrla v Palestini. Moja mama je žalovala. Prišla je vojna, širile so se govorice. Jezero teh gozdovih skriva pusti več tisoč ljudi, tančice režimske sramove. Tu in nižje ob reki je to boleče spoznanje, ampak posod po svetu tu vsi živijo v moralni temi. Moja mama ni rekla nič. Temi lahko se vrstijo. Zdaj pa gremo v Nemčijo, Reboli Venske. Ona je sicer predsednica nemškega Pina, piše v glavnem kriminalke, se v NTA pa zapiše tudi kakšno pesem. Ta nosi naslov Ločnica Sever Jug. Res misliš, da se ne bova smela videti v nebesih? Ker se družiš s kristijani, jaz pa se moram plaziti med krivoverci. Naj ti nekaj povem, ljubi. Zaprto dvorišče bo samo za naju. Dva prijazna kirubina naj bosta peljala tja. Hej, to je paradiž, razumeš? V vse večne čase morate oporni katolik, kot si ti, in ponosna protestantka, kot jaz, poznati drug drugega. Lahko daruješ mašo, med tem pomoj angelček tiho igra orlice, poj pa harmoniko ali citre, morda pa umet se zelo alelujo enkrat ali dvakrat. Na to lahko povežemo ločnico med severom in jugom, od tvojim in mojim do zadnjih ljubi. Uživava v zelju in mesni štruci, sadniku, križevem pudingu in zolji iz vzhodnofrizijskih šipkov. No, vsake toliko, vedno, lahko odideš, moj dragi prijatelj, in skakljaš po drugih oblakih, med tem pogledam Boga s tvojimi temnimi očmi, ti pa se angelom smihljaš z mojimi zelenimi. V končni fazi stvari bi lahko bile drugačne. Zdaj pa še dve krajše pesmice Sare Losen iz Anglije. Le klanterjerja Hansa in Aneke. A ne veš, govorijo pasje tačke po tleh v vas dan. Njihove volančka ste posmate, ki klice plešijo stakato po trgem lesenem paketu. A ne veš. V trudnih večerih terjerja ležite v množji luči kot dve mali krogasti blazini, ki sta padli z robov kavča. In še moja večna nočna mora budilka. Dobra budilka je, samo preveč umita. Vsak večer jo moram brzdati, ko jo dajem na budila za jutro. Ob šestih se zbudim in opazujem, kako neumorni kazalec zmanjšuje pot. Sem Faust, ponedeljkovo jutro pa je moja polnoč. Oh, kuri talente, počakajte trenutek, zakaj tak neizprosen galop pod številčnice? Hvala.